Branko je to. Dej ljubčka. Mua. Okay. Evo, in tako približno na... Stvar 5, Ana Marija. Yes. Mi, ti. Mene poznate, to pa je Ana Marija Mitić. Igralka, komičarka. Voditeljica. Voditeljica. Ja, voditeljica. Človek, ki zna povest množice. Človek, Ana Marija Mitić, človek, ki zna povest množice. To je rošeč, ko si me enkrat popravila, ko sem imel v trotlu napisan Ana Marija. Ja. In zdaj, kaj, halo, res se drugače sliš. In to je ta vibracija, veš, numerološka, k... Verjamaš v numerologijo. Okay. Kaj si prinesla s sabo? Dobro, kaj sem prinesla? Lasulja. Ja, to je pa moja lojska. Lojska? Ja. Čakaj, ampak to ni blond. Zakaj sem mislil, da je ona blond? Medena je. Lej, slučajno imam jaz model tukaj, le. Dobra ta lojska, lej. Kole. Tako naj čim zakrije, tako da deva. Ja, ja. Okay. Ovo je lojzi. Mislim, da bo lepa. Lojska je lik v novem mjuziklu. Res je, Alpska saga, kjer kraljuje glasba skupine Agropop. Ti poznaš Agropop? Agropop poznam, imel, to je prve moje kasete. Posmati ena, kjer je Puis Katarambo. To sem imel doma. Na ja. Čem smo mi gor rastel, a? Ja. Še govorim, kar, kar je dobro z nas. Kako se rekla, medena? Ja, to je medena barva. Zelo, zelo blond, ta neka sponzoruša blond, ne gre na moje obrvine in na moj karakter. Ta prijazna, rahlo ruralna, ja? Blond pa gre. Ne se ti lahko demonstriram. Zdala gor? Ja, kako prava dama v bistvu handla te lasu. To je tudi beauty blogger efekt, fashion, fashion and hashtag life of a star, nujno da uporabiš. Za podlasuljo je še bolj, če imate malo mastne. Okay. A ja, ker pridejo bolj... Pa se ti bolj lahko spešta, okay. Zdaj to glavo bomo, a? Kole malo. Branko. Branko je to. Dej ljubčka. Mua. Okay. Evo, in tako približno na, na inštaliramo lasuljče. Aha. Ja, dat, ja, ja, kaga pa je tu? Kaga pa je to Lojska. Lojska! Mi gremo na Alpsko sago, pač veliko gostujemo, tudi po teh nekih prestižnih oddajah. Slovenski pozdrav, tipa, slovenski pozdrav, vikend paket. Vikend paket, prestižne oddaje. Same najimenitnejše oddaje. In moram reči, ne, moški opazijo svetlejše barve las. No, mislim, kak cool mi je ta lojska. Zelo cool. A misliš, da so ljudje, ki so blond rojeni, da so prednosti v bistvu? Ne vem, če so. Lahko da si pa tudi malo šikaniran, če skozi blond. A češ, da si glup? Ja. Aha, je pa res, da večinoma te, ki so tako blond pa furajo ta blond style, so kar tako malo, aha, čeprav to ni nujno neumno, veš. Recimo jaz sem vedno bil full fauš ljudem, ki imajo globok glas. Moški imajo nas blond? Moški, ne, pač ženski, ki imajo globok glas. Lavrov, ruski zunani minister. On ima en tako globok glas. To ni fair. Ja, ja, to, ti, automatično tebe... si pameten, ne? Ja, aha, ja. A pa ti, ki so malo bolj umirjeni. Ti lahko čas govorila. Bi. Bilo dolgo počas govorila. Jaz v bistvu doma govorim, kar dosti počas, pa malo govorim. Ne res. Skor ti ne vrejamo. Spraš mojega možano. V bistvu doma sem lojska. Doma evo, si zato lojska. Mi je ta lojska to cool. Jaz sem prikriti introvert. No, jaz sem tudi doma ful tih. A vidiš, ja, dobro, ja. Mogoče moraš biti. Dobro, in se vidimo znova v oddaji Jože razkriva svoje najglobije frustracije. Ama še kdo zaradi teh osnovnih fizikalnih lastnosti prednost? Midžeti nimajo, no. Sem moral kar pomatrat. Pardon, mali ljudje, pritlikaj, kako se reče to pravilno? Kačrnc. Tako kot črnc. A ti je to čuden, da ne smeš reči črn, da to je... Ja, sej zamorc tudi mi, ne. Čeprav okay. Je veš v poeziji, ne. Pride ja. Črn zamorc. Ampak on je črn. Sveda, sveda in je črnc, ne. Mislim, a je barvast. Kako se pri nas pravilno reče? Afroameričan. Afroameričan. Čeprav, a veš, tudi mi ja. Smo različni. En je bled, pa mu rečeš bled. En je ridžo, pa se mu reče normalno ridžo. Ginger. Lojska je tudi malo easy ginger. Mačka ne je ginger. To je, a sem mačka ima tega, to je kelt, ne? Ja. Kako se reče onemu doktorju, ki te uspava? Anesteziolog. Anesteziolog? Anesteziolog. Okay. Sem sprašal, če je res, da je treba več anestezije za rdečelaske. In je tako rekel, ja, mislim, je, moram ti pa pošten priznati, da se jih pa vsi malo bojimo. Da so zmer malo posebni, da so zmer neke... Neke alergije. Neke drugače. Vidaš. Kam sva zašla v to? Ja. Pa tipi delamo? Vi imate malo manj opcij, ne? To, da imaš pa take tanke nogice, pa pol ta narobe obrnen trikotnik postava, ja. To mi pa ja. Nekak mi ni privlačno. Pol rajmo take, džabe. Take tipe, tako. Kva?
A ja ti misliš, da si natreniran? Ne, čaki... pa si si, kaj čvrst. To, tricep. Zdaj, kva si me, tricep, ja, jo, to je grozno. A te pa auto všeč na moškem? Pa mene predvsem auto všeč, z moškim ali pa brez. Teslo bi imela. Išče se moški s Teslo. Ja. Za večerne sprehode v dvoje. Čeprav, zakaj bi se sprehajal, če imaš auto? Ne vem, čez tistih 30-40 let se boš kaj... Ne vem, jaz sem, veš kaj, jaz sem medicino študirala in imam omnia mea mecum porto. Vse svoje nosim s seboj. Aha, zavrčeš, ja, lej, jebi ga kilometrina. Tako, ne vem pa, kva bo, šlo bi čez 20 let, bom pa či že uvela, pa imela te buldog lica, pa mi rekla, halo. Pa se res, se, ja, se, če ti malo gledo. Plastične operacije, to je tudi recimo odstranitev pigmentnih madežev, ko sem je že dala ene par teh operacij, če je zato, ko pa so riskantni, ne? Marilyn Monroe, ni mi dala tudi. Ja, samo ona si je risala, ne? Ona si ga risala? Ona si je risala. Fejker! Ja, no, kar nekaj, jaz pa že rojena s tema, vidiš. Fejk. Ana Marija? Ja. Vesel sem bil, da si bila in Lojska, obe sem vesel, da ste bile gostje. Torej, družba, kot vedno, naročite se na kanal, ja. Lajkajte ali pa dislajkajte, kar čete. Mislim, valj, rajš malo lajkajte. Napište v komentarje komentar ali pa vprašanje, pa bo odgovorila, ne? Z veseljem. Ja, bo odgovorila. Če bo treba, se bova pa še kdaj dobila, ne? Sej, to bo. Zdaj, čez 10 leta, veš, da vidimo. Ali pa po botoksu, veš. Ko bova oba se nabotoksirala, se potem spet dobimo. Pustimo to, torej... Se vidimo. Ajde pol.